Dragi gledalci, pred zadnja oddaja, pred zasluženim dopustom. In pred zasluženim dopustom, seveda, še enkrat naš gost. No, kar nekaj časa ga ni bilo, a danes je. Pripravljen, da se poslovi od nas, od vas, od svojih zvestih gledalk, od svojih gledalcev, pred seveda zasluženim dopustom. Gospe in gospodje, slovenski poet Ciril Zlobec. Gospod Zlobec, lepo pozdravljeni ponovno zadnjič v letošnji sezoni v tem studiju. Se poslavlja ste zdaj od mene, kakor da bi bilo na ene žalni seji. Morate se zavedati, da sem jaz krašovc, da imam trdne korenine, sem zmeraj zdrav ko apnenc, jenčil kot kraški buar, sredi samotne gmajne, jen samo brinjevka se pogovarja se z mano, mi dela čiv-čiv, jaz ti rečem čiv-čov. Jem pole pride lovec, namesto da ustreli njo jo felijem prime mene, jaz ga pošljem na hošti, jaz ti rečem, da tu je bil en hec. En hec. Sem to spravljal na dobro razpoloženje, ker ste zato bi nekam tako žalostni in tudi lahko rečem, da končno grem lahko na počitnice. No, res ste jih potrebni, ne? Teh počitnic je veliko dela, delate, veliko ustvarjate, ampak gospod Zlobec, kam boste šli počitnikovat? Torej, verjemite me. Me ne boste verjeli, ma bom šel gledati morje. Morje. Že dolgo ga nisem videl, od takrat, ko sem bil še otrok, 6 let. Zamerite, kaj so emocije, kaj delijo svoje. Spomini. Se bil kraški mulc 6-letni, kaj ga je uvače za nagrado, ker je vse po grabo, ja rima, ne? Po grabu. Pjelil ga je za nagrado, ki je vse po grabo, ki je dval v trst, gledat morje. No, ta dogodek, gospod Zlobec, ste zanimivo in živo opisali v svoji monumentalni biografiji, ne? Autobiografiji. Zato, ker sem jo opisal v avtej, zato je autobiografija. Tudi to je bil en hec. Zaradi dobro. No, gospod Zlobec, bi mogoče nam hoteli za naše gledalce obnoviti delček, bi rekel, tega spomina, ko je Ciro zagledal prostranost slovenskega morja. Torej je treba vedeti, da smo v Ponikvah, vaška, kraška, vas domača, imeli eno samo samcato mičkano mlako. Jaz smo se igrali se z barkcemi, manjka ne smo znali, kaj so barkce. Namesto bark smo mečavili noter kose lesa, kamne, ma smo šli, ja, sigurno, so se potapljali te kamne. Zato je poleg je pršel en človek, ki se bolj spozna na morje, je rekel, morje, je rekel, je ena velika mlaka. In mi smo sanjali v nočeh, v temnih, kraških nočeh, o malo večji mlaki. In ti pride v oče drugo jutro in me pjele v trst, me pjele na moljo Šankarlo, tam se srečam se s Ketejem, mi reče, Kete, živjo Ciro, živjo Dragot in kako si, gremo na dželati, jaz malo ne smen, sem prahlejen. Je bil hec, se stran dobro. Mogoče ste malo ste zašli, ne, bi rekel. Torej je naša vsoda poetov, da večkrat gremo malo ven se z glavo. Da zaidejo. Ven se z glavo. Ja, tako, ja. Zato jemo pridne žene, da nas tolčajo po glavi, da pridemo nazaj dol na kruto zemljo. Se pravi, tema morje. Tema morje. Pridem jaz v trst in gledam to veliko mlako, stopim v njo, da bi se ofrišal. Oče pravi, pravi Ciro, kakšen okus ima morje. Jaz tu zamen sem imel zmeraj pri sebi žlico, sem bil takot jedec. Nikoli se ni vedelo. Nikdar sem vzamen žlico, zajamen morje, je slano. Slano, ja. Ma ne za dosti. Še malo posolim in rečem, zdaj je prav. Še tu pojemo, gremo domov. In dobesedno, gospod Verč, sem jel morje. Ste jeli morje.
Z veliko žlico bi lahko rekli. Za petitem. No, gospod Zlobec, slano morje vas je očitno fasciniralo, ne? Ampak kaj je še mladega Čira prevzelo, ko je zagledal prostranost tega ogromnega morja? Prva asociacija, ki sem jo jemal, je, da sem si rekel, ma kdo bo vse to spil. Polje so prišli krašovci in ni bilo več nobenega problema. Ja. No, in v spomin na ta prvi vtis, grem zdaj kot starec, onemogli gledati tiste kraje, ki sem jih gledal ko vatra. Spet emocija, Ne zamerite? Ne, razumemo to, V ta namen bom stopil ponovno na moljo Šankarlo, bom rekel adijo, kajte. Zdaj je avdače, živijo, ampak kajte. Prosim? Zdaj se imenuje drugače, avdače. Bom stopil polje na konce pomolja, in bom povedal elegijo morju. Elegijo morju. Torej, je imam tle zapisano tode. Novo pesem boste povedali. Jo imate seveda pri sebi, to pesem. Morate zastopiti. In boste najbrž tako ljubeznivi, da nam jo boste povedali. Bom ne? povedal, zapominen, da je to prva verzija, da ne bo pomote, je še malo okorna. Bo treba še malo jo opiliti, ne? Ne, jo bo treba obrusiti. Obrusiti. Ma kdo bo brusil? Ja. Starec sem jaz in ne brus. Gospod Zlobec, želite mogoče malo glasbe v podlagi? Lahko bi bilo malo muzike. Ja, bi prosil režijo, malo Chopina, če mogoče. Evo, on streza Chopin. Imam jaz mečkano ostal. Boste ostali, tako, ja. Hvala lepa. Torej, dragi gledalci, slovenski pesnik Ciril Zlobec in elegija morju. Prosim, gospod Zlobec. O, morje adriansko, ki nažalost si italijansko, boljš bi bilo, da bi bilo kraško, a nažalost si hrvaško. Bučej, bučej, šibaj, šibaj, na valovih me porivaj, šibaj, šibaj, bučej, bučej, Tuđman nikad neče kuči. Ta hrvatizem je malo v slovenski poeziji. Ni bilo drugače. Ja. Grem naprej. Ja. Ali si slano, ali zeleno, modro, plavo ali pa rumeno. Zame si velika luza, saj si moja mokra muza. Luza, luža, ne najbrž, luža. Ja, je tele bet luža, ma je ratala luza za stran rimena muza. Luža, muza, dobro. Nadaljujem z refrenom, buči, buči, šibaj, šibaj, na valovih me porivaj, šibaj, šibaj, buči, buči, tučba nikdar neče kuči. Se jo, to je ono hitro, kar se jo zna. Kar pojdite naprej. Zdaj, kot starec, se ti klanjam, kot otrok, o tebi sanjam. Emocija. Prosim? Emocija, ne spet. Ne. Klanjam v tvoje se globine, ma še rajši jemen škrpine. Buči, buči, šibaj, šibaj, na valovih me poribaj, šibaj, šibaj, buči, buči, Tuđman nikdar neče buči. Hvala lepa.